Kot smo že vajeni, bomo tudi danes najprej lovili kikse in zmote v rubriki Napaka pa taka. Ugotoviti morate, katera beseda v povedi je vsebinsko neustrezna in jo nadomestiti s pravilno. Imate 15 sekund časa, vsak pravilni odgovor pa vam prinese 5 točk. Prva rahlo napačna trditev je... Filmska franšiza Gospodar prstanov je naredila veliko za turizem Nove Gvineje. Saj lahko tam obiščemo Hobiton in druga prizorišča, ki jih v filmih naseljujejo hobiti, vilini, škratje in orki. Kje pa je tukaj le napaka? Čas se je iztekel, pa poglejmo, kaj ste odgovorili. Aha, rumeni ste tokrat pustili prazno, vijoličasti pa Zelandija. Kaj pa je pravilen odgovor? Ja, res je, filmski Hobiton na sliki je na Novi Zelandiji, ne na Novi Gvineji. Prvih 5 točk za vijolične. Poglejmo, kje se skriva napaka v drugi trditvi. V Homerjevem epu Iliada je popisano dolgoletno obleganje Troje, ki pa ga je končala potegavščina, ogromen lesen trojanski krov, v katerem so se skrivali grški vojaki. Pa poglejmo, kaj ste odgovorili tokrat. Obe ekipi sta odgovorili konj, seveda govorimo o trojanskem konju in ne o krofu. Bi bilo pa precej zanimivo, kako bi se grški vojaki skrili v krof, verjetno tja na mesto marmelade. Odgovor je seveda pravilen in seveda 5 točk za obe ekipi. Poglejmo še zadnjo rahlo napačno trditev. Polarnim medvedom grozi izumrtje zaradi učinkov globalnega segrevanja, saj se je ledeni pokrov na Antarktiki, kjer živijo, že močno stanjšal in zmanjšal. Aha, kam pa smo tokrat skrili napako? Pa poglejmo, kaj ste odgovorili. Arktiki obe ekipi, je to tudi pravilen odgovor? Seveda, severni polarni medvedi živijo na Arktiki, na Antarktiki pa bi našli pingvine. Odgovor je pravilen, obe ekipi se lahko veselita novih 5 točk.